Gospa Aleksandra Kuhar je univerzitetno diplomirana pravnica in vodja oddelka za spodbujanje zaposlovanja invalidov pri javnem štipendijskem, razvojnem, invalidskem in preživninskem skladu. Koordinira delo oddelka, ki odloča o spodbudah za zaposlovanje invalidov, obravnava napovedi nadomestne izpolnitve kvote skladno z zakonom o zaposlitveni rehabilitaciji in zaposlovanja invalidov, ter obravnava zahtevke za sofinanciranje prilagoditve vozil za zaposlene in samozaposlene invalide na podlagi odločb upravnih enot o priznani pravici. Gospa Aleksandra Kuhar, samo uvodoma vas lepo pozdravljam, dober dan. Vsem udeležencem pa sporočam, da gospej ne deluje kamera. Tako da jo bomo samo slišali, videli pa je ne bomo. Lepo prosim, uvodoma nam predstavite, kaj je glavni namen in seveda, kaj so prednosti kvotnega sistema pri zaposlovanju invalidov. Pozdravljeni v mojem imenu in v imenu sklada. Še enkrat opravičilo, ker tehnične zadeve so nam malo ponagajale, sem pa prosila kolegico Anjo Pišek, če vklopi kamero skupaj z mano in ostalimi kolegicami na tem oddelku, tako da boste vsaj neko sliko tudi imeli. Nekako se navezujemo na res zelo, zelo zanimiv dogodek današnji. Za nas, ki se sicer ukvarjamo s problematiko spodbujanja zaposlovanja invalidov, tudi veliko novega slišanega. Z društvom pa verjetno tudi posamezniki smo se najbrž že srečali, nekaj tega je verjetno že znanega. Sklad v delu problematike kvotnega sistema in zakona spodbuja zaposlovanje invalidov in se ukvarja z izvajanjem kvotnega sistema. V bistvu gre za dve različni aktivnosti, ki se med sabo povezujeta in na nek način dopolnjujeta. Namreč podjetja v Sloveniji, pravne osebe razen izjem, govorimo o diplomatskih, konzularnih predstavništvih, invalidskih podjetjih in zaposlitvenih centrih, so po zakonu dolžni podatke o skupnem številu zaposlenih in številu zaposlenih invalidov pri delodajalcu in podatke o glavni dejavnosti na podlagi uredbe, ki je določila odstotek kvote, se izvede preračun in ugotovi, koliko število zaposlenih bi mogel vsak zavezanec za kvoto imeti. Tako da sklad skrbi za obračun kvote in nadzor izpolnitve kvote. Nekaj več bom o tem tudi povedala. Iz sredstev, ki jih na ta način dobi, vplačila v primeru neizpolnitve kvote gredo v proračun sklada, se pa izplačajo v spodbude za zaposlovanje invalidov. Tako da vse tisto dobro, kar podjetje z zaposlitvijo naredijo ali pa v delu manjka invalidov skozi prispevek plačajo, sklad namenja delodajalcem za spodbujanje zaposlovanja invalidov. Fantastičen uvid v ta izjemno kvaliteten sistem v naši državi. Pa me zanima morda, če lahko poveste tudi, kako lahko podjetja izpolnijo nadomestno kvoto, torej če ne zaposlujejo zadosti invalidov. Kakšne alternative še omogočate? Zdaj tako, možnost izpolnitve kvote pa v celoti ali delno je z zaposlitvijo invalida, z nadomestno izpolnitvijo kvote ali s plačilom prispevka. Nadomestna izpolnitev kvote je ena, bi rekla, mogoče taka umestna varianta, ki pomeni za delodajalca sklenitev pogodbe o poslovnem sodelovanju z invalidskim podjetjem ali zaposlitvenim centrom. Nabor le-teh je javno objavljen. Naročajo storitve ali pa neko blago, nekaj, kar potrebujejo. To, kar potrebujejo, opravijo in izvedejo zaposleni pri invalidskem podjetju ali zaposlitvenem centru. Skladu se da napoved nadomestne kvote, predloži pogodbo o poslovnem sodelovanju, ki mora imeti elemente, ki jih zakon zahteva, torej ne samo civilno-pravne narave, ampak tudi to, kar zahteva naš zakon, in se mesečno poroča o realizaciji te pogodbe skozi plačane stroške dela. Po pogodbi se preračuna, koliko invalidov je podjetje na ta način, bi rekla, virtualno zapolnilo ali pa svoje obveznosti izpolnilo.
V manjkajočem delu je potrebno pa plačati prispevek, ki znaša 70% minimalne plače. Seveda za vsakega invalida pod kvoto. Nam lahko še predstavite, koliko denarja, na primer, se je zbralo iz naslova prispevkov iz kvot v letu 2020? V letu 2020 je sklad iz naslova vplačanih prispevkov skupaj z zamudnimi obrestmi uresničil prihodek v višini nekaj več kot 34 milijonov oziroma 34 milijonov 388.142 in tako naprej. Kaj se potem ta denar nameni? Ta denar je namenjen za financiranje vzpodbud za zaposlovanje invalidov, jih bom tudi naštela v nadaljevanju, potem za financiranje prilagoditve vozil, v uvodni predstavitvi ste to omenili, ter za sofinanciranje zaposlitvenih centrov. Namreč sklad odloča v upravnem postopku o petih možnih vzpodbudah, ki so namenjeni spodbujanju zaposlovanja invalidov, osnovni, ki sta vezani in pogojeni s preseganjem kvote, torej delodajalec ni dolžen zaposlovati invalide, jih pa vseeno zaposluje ali jih je dolžen zaposlovati, pa jih zaposluje več, kot bi jih sicer moral, je za te invalide upravičen do nagrade za preseganje kvote ter oprostitve plačila prispevkov. Govorimo o dveh vzpodbudah za invalide nad kvoto. Ena in druga vzpodbuda sodita nekako v temeljne, ker sta pogojeni samo s preseganjem kvote. Potem imamo subvencijo plače. Subvencija plače predstavlja denarno nakazilo delodajalcu, vkolikor zaposluje invalida, ki zaradi svojih zdravstvenih težav ne more doseči take učinkovitosti, kot bi jo dosegel delavec, ki ni invalid. Vezana je na res neko specifiko zdravstvenega stanja, ki take učinkovitosti ne omogoča. V ozadju oziroma kot eden izmed dokumentov, ki jih moramo pridobiti pri odločanju o subvencijah in se podobno javlja pri drugih dveh vzpodbudah, ki jih bom tudi navedla, je ocena doseganja delovnih rezultatov, ki mora biti podana od koncesionarja oziroma izvajalca zaposlitvene rehabilitacije. Potem imamo podporne storitve, predstavljajo vzpodbudo, ki je tudi vezana na neko, bi rekla, specifiko zdravstvenega stanja invalida, ker ni več pogoj samo, da je invalid, ampak da tudi ne more brez podpornih storitev opravljati svojega dela in prilagoditev delovnega mesta, ki je pa tudi vezana na pogoj, da invalid ne more brez ustrezne prilagoditve delovnega mesta svojega dela opraviti. Pri subvencijah, podpornih prilagoditvah imamo koncesionarje, izvajalce zaposlitvene rehabilitacije, na katere se delodajalec oziroma invalid obrnejo na začetku, da bi lahko ugotovili na podlagi strokovnosti, s katero razpolagajo in ki jo imajo, da so pa invalidi v bistvu oziroma delodajalci za invalide lahko deležni teh vzpodbud oziroma so izpolnjeni pogoji vsaj z tega zdravstvenega vidika in specifik delovnega mesta. Del teh vzpodbud je, čeprav ne klasično, so financiranje prilagoditve vozila in del sredstev iz naslova prispevka se temu namenja. Pri prilagoditvi vozila je upravna enota tista, ki odloči o pravici invalida do prilagoditve vozila. In vkolikor gre za zaposlenega ali samozaposlenega invalida, so financiranje potem izvede sklad. Tako da ves zbran prispevek v bistvu se namenja takim in drugačnim oblikam predpisanih vzpodbud za zaposlovanje invalidov. Pa bi mogoče lahko še povedali, boste še sodelavki predali besedo za prilagoditev vozil? Pri prilagoditvi vozil sicer lahko tudi jaz mogoče povzamem to, kar je rečeno, da odloča o pravici upravna enota, sofinancira pa ta sredstva sklad. Bi pa prosila Anjo, če mogoče nekoliko več pove o podpornih storitvah in prilagoditvah delovnega mesta. Z enim in drugim smo se danes tekom tega seminarja že srečali, ampak mogoče še
ta del, ki ga sklad vidi in prepozna. Anja, te lahko prosim? Ja, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Anja Pišek, sem zaposlena na skladu z Aleksandro Kuhar s sodelavki. Je dala lepo iztočnico, kar nekaj povedala o sami prilagoditvi delovnega mesta in pa podpornih storitvah. In sicer obe pravici je možno pri skladu zaprositi na način, da delodajalec poda vlogo, torej za že zaposlenega invalida, delodajalec poda vlogo, ki je v bistvu izhaja iz osnovnih dokumentov, ki jih pripravljajo tudi koncesionarji, to so izvajalci zaposlitvene rehabilitacije. Oni so stroka v tem delu, da za potrebe posameznega zaposlenega invalida pripravijo načrt podpornih storitev, v katerem opredelijo, kakšne podporne storitve oseba potrebuje v procesu delovnem, ne, in na konkretnem delovnem mestu, in pa načrt prilagoditve delovnega mesta, ki ga ravno tako pripravi ta koncesionar oziroma izvajalec zaposlitvene rehabilitacije. V teh načrtih se opredeli, ne, specifika in potrebe tudi glede na delovni proces in delovno mesto, ki ga oseba z omejitvami upravlja, ter predlaga primerno prilagoditev oziroma obseg in vrsto podpornih storitev. Navadno gre pri prilagoditvah za razno razne prilagoditve, je pa odvisno seveda od tega, kakšne omejitve oseba, ki je zaposlena pri delodajalcu, ima. Zdaj, če se skoncentriramo konkretno na osebo z okvaro sluha, je bilo že nekaj vlog na skladu, ki smo jih obravnavali. Šlo je za sofinanciranje slušnega aparata, ki ga je oseba za konkretno delovno mesto potrebovala, in pa v povezavi z delovnimi nalogami, ki jih je pri delodajalcu upravljala. Vlogo sicer poda delodajalec in vsa dokumentacija, ki v bistvu je potrebna kot priloga, ne, celotni vlogi, jo pripravlja delodajalec skupaj z izvajalcem zaposlitvene rehabilitacije. Na to pa je vloga za prilagoditev delovnega mesta v nadaljevanju obravnavana s predstavnikom Ministrstva za delo in pa predstavnika Univerzitetnega rehabilitacijskega inštituta Soča. Vsak poda svoje mnenje, ne, glede upravičenosti in strokovnosti same vloge, in v nadaljevanju sklad o pravici odloči z odločbo in v nadaljevanju potem tudi delodajalec zaprosi za povračilo teh sredstev, ko se jih dejansko nabavi. Torej dejansko, ko govorimo o prilagoditvi delovnega mesta, ste že financirali osebi z izgubo sluha boljši slušni aparat, če sem vas prav razumela? Tako je, ja. Meni se zdi to izjemno pomembna informacija, tako da se vam res iskreno zahvaljujem, da ste nam jo danes izpostavili. Upam si samo ugibati, da morda te možnosti pravzaprav ne poznajo vsi. Hvala lepa obema gostima. Podali ste številne pomembne, predvsem pa uporabne informacije tako za ljudi kot za podjetja. Tako da upam, da jih bodo tako eni kot drugi s pridom izkoristili.